Pozdravljeni moji soborci, jaz sem Ejsko in zdaj bom pa v prvi seriji igrice Europa Universalis 4, bom igral še Civilization 5, dodatek Brave New World na Steamu, in sicer za razlogom, da svoje neuke prijatelje razsvetlim. In te neuke prijatelji so pa Denis, Jan pa Rok, kateri mi že vrsto iger v LAN partijih pač ne more premagati, ne, zdaj pa pač po teh dolgih letih, ki so jih oni pretavali v temačnem veku in ko so pač po vseh štirih puza pred mano in me mora dvali za pomoč, sem se pa jaz odločil, da bom pač da se v moje srce umehčal in bom pokazal kakšno foro ali pa dve, kak se igrca igra. No, glavno, potem smo z njimi že govorili, da smo se že kar domenili za nastavitve, kako bo igra potekala. Pač ne smem izbrati kakšnih Korejcev ali pa Babilonce, zato ker pač pa bi prelohno zmagal na Science, sprav to opustil na random, na map type, jaz ne maram preč otokov, tako da arhipelag ne pride upoštev, bom pa vzel celine, to se pa dopade. Zdaj, map size bo kar standardna. Težavnost bo pa 7. Tako pa gameplay bo tudi kar na standard. In jaz predlagam, da kar začnemo igro in da pač vidimo, kjere pondobo se. Okay. The blessings of heaven be upon you. Dari, prvi. You lead a strong and wise people. In the morning of the world, the great Persian leader Cyrus revolted against the mighty Median Empire, and by 550 BC, the Medes were no more. Through cunning diplomacy and military prowess, great Cyrus conquered wealthy Lydia and powerful Babylon, his son conquering proud Egypt some years later. Over time, Persian might expanded into faraway Macedonia on the very door of the upstart Greek city-states. Long would Persia prosper, until the upstart villain Alexander of Macedon destroyed the great empire in one shocking campaign. Darius, the empire of your ancestors must emerge again to triumph over its fault and to bring peace and order to the world. O king, will you answer it for? Can you build a civilization that will stand the test of time? V naši posebna nota so to tako imenovali nesmrtniki. No, da se bo Denis verjetno smejo, ja, kakšne podaje v lolu, dobro. Prav, nesmrtniki pa in oni pač imajo še dodatno moč proti konjenikom, pa pač se trapa v dvor, ker nam pa pač poleg vseh ugodnosti da še plus dve happinessa, kar je vas toh poredil. No, pa jaz predlagam, da kar začnemo igrati in ja. No, jaz mislim, da imamo kar srečo. In je to, da začnemo ob reki, na hribu. Imamo zlato, okolj imamo marmor, imamo kar nekaj hribov, tudi da jaz in tole kar naredil mesto. Se pa navajte prvo predstavam warriorja. To pa zato, da pač videm, mislim, če se slučajno splača, kam preseliti na kakšen drug mest. No, pa zdaj, kaj predlagam, gremo vse na raziskati. Ja, in moj učitelj se je izkazal za pravilno, tukaj bomo opet malo prišli do ruin, se pravi, do razvalin. No, in zdaj, jaz sem je reskato, da prvo vidim, še posebej zdaj, ker vem, ker sem se naškinil, da je kontinent oziroma celine. No, zdaj pa tega vzal na marmar in jaz predlagam, da kar začnemo. Jaz zmero zamem ta prvo tole lončarjenje. To pa zato, ker pa zmero naredim koj kapelo ali pa kaščo. Se pravi, odvisno tega, če imam kaj od tega zraven. Se pravi, če imam zraven žito, banano ali pa srne, pa bom naredil kaščo.
nasprotnem primeru sem osredotočil na, na vero. In tukaj mislim, da je to dobra ideja, zato ker ima ful veliko tele puščav okoli in bi lahko tukaj izbral tisti panteon, ki dobiš vsejna vera od, od puščave. Sam to bo še videl, če bo lahko, če bo sploh lahko dobil. Ker je še vseeno težavno, saj je tle, ko domač povedal, računalniki golfajo. Ovo je naslednja runda, pa že no, imamo, dobimo te stradavne razvaline. Jaz upam na, dobimo en population. A, dobro, kultura, no, tudi, tudi v redu. Kultura je v redu. Oziroma, je spoh ni slaba. Samo vse, ne, pa če smo to najraj, da, da dobim, ljudi na očetku, pa da to kao tiger, pač to se pa dobro zapomni, da je najpomembnejši je, koliko imaš ti ljudi, pa s tem povezano, koliko imaš ti science. Ja, zdaj se nam je happiness dosti povečal, kar je zelo, zelo fajn, no in tukaj mora biti na mesto za, mora biti na mesto za mesto, ja, pa spušča ta stavk, ker bi to bilo dobil, ko je veliko science in science je v tih igrah proti računalniku na veliko skupu. Zdaj pomemben sam, je pa pač res ena sama žalost, se mi tako popuščava na tak, da... Tako da ne znam, kaj bomo naredili, ne? Oj, tudi Melbourne spoznali, bomo ga še zaščitili, zato ker mu kanimo ukrasti delovce pa je nadalje. No in zdaj vam pogledajte to cako, no, to pa zdaj verjetno ne veste, pa zdaj kaj znam tukaj workerja delati, no zdaj bodite pozorni pa zdaj naredil. Znam workerja delati za te tri runde, zato ker jaz ponavadi ne dam, ne dam delati dva scouta, razen izjemoma v, na Pangeja, na Pangeji. No in zdaj je pa tudi v bistvu zdaj malo zmenil, ker bomo pa zdaj tukaj žito, da zdaj bom še videl, ali se bom zato lahko osredotočil na vero ali na hrano, ne, moč se na hrano, pa tele res toliko velik puščave, da ja, pa to bom še malo razmislen. Zdaj pa, kot vidite, je prenovljena tale Expedition Trip urejen, zato ker je bila pač prevelika prednost je bila za Expedition. Sam jaz še vsem pač bom vzel tradičen, ker bom imel manj mest in imel to rast, na 50% rast in to sem že prej povedal, zelo povedal, da nekaj pašti dobijal sem na ta, da jaz bom kar vzel tradičen, pa še kaj enge veseče vrtove, no, in to bom močno biti, zelo delati. Tudi ja, naš imperij bo to imperij. Prav, manj mest, pa veliko, pa ti bojo pa do veliko. Ja, mislim, še ni razvalilo. No, zdaj bo ta rezultat skončen zrasel in zdaj, če se na okvarta ne razširil na oazo, bo pa jaz kar kupil. To je, no jo, to, to se zdaj rabo, ja. Aha, razširil sem v eni rundi, zdaj upam, da se bo srnil na oazo. In pa ga bom kaj dal, zdaj nekaj pa pač jo postimo. No, odliče, res točim to, če da nekaj ni. No, pa ni barbari. No, tudi glede barbara je en tak trik, da njihovi kampi so največkrat nastavljeni tam, kjer bi bilo res ugodno imeti mesto. Dobro, pač se le njih ne vem, če spet toliko ugodno, ker pač pač vsem je upoščal, če bi še naredil mesto, bi ga naredil ob morju. No, da je samo upam, da nismo res sami na otoku, ker to bi bil res beden. No, aha, no zdaj, da se pa tele malo računalnik, ki se malo zajebal. Jaz bi zdaj rad
A není kladivček. Opa, kladivček. Opa, ne, on mi vzít tohle. Možná to mám dvě. I tak se budu mít proširu. A dám. Naklinem na vázo. A gremo naprej. Aha, jo, mi smo sami. To pa zato vem, ker se dobro samo pitaš na ta. Se pravi, že nekdo bližim. To je tudi tole. Shall the clay say to him that fashion? Me vi se sprašujete, ja, za ko pač sršalnik te knumne pantone zbira, ne? Pač neumne zato, ker je pač cijel meni, zato ne bi šlo pač več upoštev, oziroma ne bi koristi bilo. To je za leštek programiran, da na višjih težavnostih da računalniki ne poberejo vseh najboljših panteonov. Pač tudi tukaj v bistvu so raj zima ti slabši. No in zdaj smo nabili končarjenje, zdaj pa mi prišli išli, pač nas cilj je zdaj glede na to, koliko je puščal okol in nas cilj Petra. Ampak še prej pa gremo tole odomačenje živali pa vetim rodarjenje in tukaj. Oh, Brusel nam že teši, to je tako v resnici. Vendar samo mi ne bomo postili pokoriti. No, kaj, prezepali smo zdaj že tri prebivalce. Aha, jaz prej sem pa zdaj pozabil zamenjati, ja, se smo zdaj. Malo zajebo, no, ja. Zdaj pa tako nam povem, jaz sem se zdaj odločil, da bom naredil šrajn, kapelo in probal dobiti vero. Prav mesto na kar lepo rase. Kapela pa tudi na glavnem. Zdaj, kar sem jaz predobil s to potezo je, da sem zmanjšal število rund za delavca, za kar je ne par. No in tudi to je nova stvar, tele bizoni. Aha, zdaj dvoje ruinice. To bi še lep zahvatil. Ja, no, sem pa, še gor. Ne da, da je bil krav, no v glavne pač to vidi, zdaj sprejemo. Da prav moraš oligarhijo vzeti, da dobiš to combat strength, pa pa še da veš na legalizem, ne, pač pa na tedi. To je fora, pač kasneje dobiš, fora je, da dobiš kasneje isto ugodnost. Pač še to je, premikamo se zmer po hribi, zato da je pač več lahko vidimo na enkrat. Pa še, če nas to napade, imamo... Ah, vidunali, en ny udfordring. Harald Blåtand byder dig velkommen til sit land. No, tle ga, evo ga, soseda. Znam po temu, da je zelo nasilen, tako da bomo videli, kaj se bo tole razpletel. Čeprav bi zelo blizu nas, ja je, kar da. Ne zna biti še kar naporan. He who commands the sea, has command of... No, tukaj še drugo dobil, ali dobro. Uuu, malo ruinca ukradel. Razvalim tim in dancim, oho. Še razlog hoče nas napade, pa se. No, pa mi kar naše na druge ruinice. Ah, neče. Brez tega bilo že, Dale, pa dobra, Lake Victoria, se bo predobil, pa se splačali, malo pogledati. No, glavno, zdaj smo šubeni ga res pod nekog dobrega mesta, da bi... Thou shalt not know. Zdaj smo čitali živali. No, tukaj smo zdaj mogli nažalo se dorem, najprej barbaro. Ja, in ta jezer je ful res in dan ti pa bi. To ni preveč dobro. No, da bi ljudi. Zadarstvo. Rib bi pa mogli šlo še enega skapa. Zdaj je res zelo, zelo veliko. Drugim so. No, gremo jih obiti. Aha, ne bomo pa tako lahko prišli. Aha, no, smo pa zdaj dobili že našega nesmrtnika.
Aha, no tle je dobar, znači nalik to kako smo je rešil. In sam zaklenil tu štajo. No in da, ono, pa plus ena hrane kod noze, pa... jaz predlagam... Zdaj bomo danes v bistvu se igral, dobimo plus tri hrane, dobimo koji se nas izgledali. Tore pa da je zato moram kar naredil. Poje kasneje bomo še le šli na tam nekaj pogledam. Če pa naredimo, pa bi imel sem še dve, tada res, najboljši je, da bi naredimo kaščo. No, ja, tada, to bi mi bilo jedan pameten, jedan kar nazaj, da pa sam upam da nas navdu. Jo, o, ne, no. Hoće ti neki naučit to za bando, pa... Sajna, ne. Ja mislim da žal... Aha, ovo, da. Heal instantly. Da se tega mobila, ali. Da, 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 mi zogalim tega. Ja, za enkrat res sploh še ne vem, kam bi se naselil, res ni nobene tok, čist me enko kadijo dobre. Zdaj se ne mora biti skit, tlele. Gledajte, tu imam sladkor, krave, citrus, tam je kaj da dobar. To dobro bi bilo, da bo rekel, gledati. O, pa še ena soseda imam. O, monopion savma. Dobar dan. O, glavne, ja še zelo se vide, se vori na zadan, pa ne da. Sedma težavnost. No, zdaj so pa osnovali Panteon. Dobar, nam ga nismo krali, dobro. To je važno, ja, pa še ne, ruinci. No, da vidimo, ko bo kaj kaj dol pametom, ja. Sploh kaj. Osnovamo zdaj tijele slone. Da, sem na mestu, to bomo dol dobro. Zdaj, slone bi imel dosegel, pa jezero Victoria. To, ja, evo, vera, vera, vera. Evo. To je zdaj pa res ogromna sreča. Zdaj pa gremo na Arčeli. Zdaj pa 400, pač prejmo čim prej do Petre. Zdaj pa to rata, res pa pa. Je to zelo velik. Zelo velik. Nika pregno za nas, pa to bo. Bomo kar sprejeli. To nam zato veliko pomeni začetko igre. In pa če ja, tle je zelo dobro, če uspeš kupi setlerja za ta dnar. Kje pa setler ti ostal rast. Gledajte, tle, troje banane, pa citrus. Dobro, ni krivo bilo, malo je, samo ajde. Če mi ga sada, ja, to je najinče nič za drug mest. To se mi sem malo kladivčko, sam ja, sigurno da se pa pridemo tele gore glasiti. A pa še tada stanemo, no? Da. To itak smo dosegu statkorja. To je zlohno žago. To nam bo ta brusel zdaj verjetno. A tu se sigurno ne glasimo, sam sem pa šel. Jaz sem odločil, zdaj damo puščavno folkloro. Zdaj vam je, ko je štir vere, kaj je dobar, naša vera bo zelo moška na tem igrac. In to bote sigurni. Od tega me bo zdaj šli dal malo pozdraviti. In da vam spričajem umrl. Zdaj me je preveč radno.
No ja, zdaj, glavne, jaz nisem sigur, da smo deli smo sami tukaj. Tam, moram vpiliti, jaz nikom, jaz sem še tukaj poredil. Deli smo sami, ja, tukaj res, se pravi, ni zato ne varo, tukaj točko, ki so si tukaj izolirani. Ovej, ne, niso, niso ta žodna igra mi najbolj zanimiva, da se zarek, ni dost takih. Sem da pa res škoda, če, če ni nobenega. Ha, jo, tukaj gor se izolira konča. Tako da zdaj, bo najbolj pametno, da se mi doselimo na vzhod in na nek način malo zapremo tile dance. In tele, tele je bila kar dobra lokacija. A, sem tam ještila žalca. Ali pa če bi sem ne prišli, sem to popojil sigurno s ti napade, ki imamo kao že v njihov teritorijo vira. Tako da tudi zaraz niso teh, ti dance so prepisali. Kul agresivni. Tako je treba zelo res dobro preučiti. Sam da tega je skrape nazaj ljudi. Aha. Ja, če je. Nekaj dobro ne, mi neče zelo videti. No, gremo še sem do Hong Konga, če bi videl, če je tam nekočajen prt. Prta pot, no zdaj pa na tudi še delavce, pa pa to vse gremo. Imamo se fun monument. Zdaj gremo naprej do kolesa. No, to se sem čakal. Dobar, vidite, naš mes res močan. Zdaj tega le. Tu, evo, ena stvar pa je dobra. Zdaj ena stvar pa je dobra. Dobro, da zdaj nam prevelike škode področil sem. Fora pa je, da ga bomo imeli tam delavca, da mu pa vse preklavice področil. Da vidim to. Tam je sem držal, da je ova škoda, ki je tlo. Še eni prišel. Ejga ti askjasonej. Ergamila ega adilej, amma bej kulkan dirde kubej zari ra. Tega se izmenjamo pa še od gore. Sede pa še zela, pa je to vse nazaj kupit. Ja, šle gore izgleda odprtja. Se na ovoli pomen to posvetoč, ne širi ne samo to stvar, ki tle izgleda takrat. No glavno, ja, ne moramo še s Teodoro se zamenjati. A, ona pa še nima rajta. Melima. Ja, si ostali že malo, ona gleda še nima, no. Gremo še kaj dobro gledati. Ja, mesti državce, pa ki točno se nahaja. Glavne mesto mora biti... Mesto mora biti... tri tajne strane. Ja, še je potrebno. Mislim, da je bilo vse, čeprav še vse imamo res zelo, zelo veliko... površino za poseliti. Tle res to nikar je tle na eno. Kaj je to premalo kladinčko? En, dva, tri. Prav, sem ne lahko, mislim, jaz kladinu. In pač tale Lake Victoria bi bil v našem dosegu. Pa še je v žip. Sam se pravim. In kar cincem po eni stran. Ajde, dale, jesli, da smo še nas zajeba, ja to, uvediti minute. Zdaj je šel na desetine, pa če ja, zdaj ne bi smel tudi drugi parametri za delavca, ampak bi mogli bi vori realizirati aparčelje, zato bi miščitil. Treba pa, tudi časa bomo pomenili lahko razvijeti tega delavca, pač porabil stari trik. No, in tle me zdaj skončal prvo del nove serije. Vabljeni, če posebi, Jan, in mi spal.